Dobrodošli v nov vlog. Dobila sem se s kolegico Nino in v bistvu sem prišla 10 minut prej, no zato že pijem pijačo. Raj sem prej, kakor bo da zamujam, kar je res ful mala zamujanja. Dragi, nama je lubenica na rezu. Koliko je vroče, ali to vsa sem skuštrena. Sladoled sem vam privlekla, pa klimo bo morala pržgati. Res, koliko prav zmozgati ta vročina, ej. Še dve knjigi imam za pokazati. Hiša iz Žada, Madeline Shapsal, kako se izgovori. Fodora knjiga govori o ženski, ki se loči in v bistvu opisuje to njuno zvezo. Tako model je pač psihopat izkoriščevalski. Tako prosim, drage moje ženske in dragi moji moški, ne se pustiti izkoriščati v zvezi. Jaz res to, kaj beram, je prav ono, ker jaz sem tudi bila v eni taki zelo toksični zvezi, pred mojim dragim, seveda. In ja, sej, da tudi to prepoznaš, so potrebne življenjske izkušnje, a ne, ko si mlad, a, niti ne vidiš. V glavnem, ja, in potem ona pač mal govori po ločitvi njeno življenje, pa v bistvu ne bom naprej povedala, ker bi pa preveč izdala. Pač meni je bila ful všeč, priporočam. Je pa sicer bolj tako odraslo branje. Čeprav to vse za mlade, to ne bo škoda. Ne bi nad škoda, da prebereš, pa da vidiš, kaj ni zveza. Potem pa še tlele Medeja Mahnič, Friderikova zgodba. Govori o Frideriku, pač tem grofje celski. Zdaj tole je itak bolj domišljijska zgodba. V bistvu ona dva pač jaz se omakneta, živita svoje življenje, imata celo dva otroka. Tako da ja, je pa taka zelo kratka zgodbica, slabih 80 strani, fuljo hit prebereš, tako da tudi ful fajna. Pa dola sem na knjižnici, tole sem si vse sposodila, nekaj je poeziji, nekaj sem pa od Ernesta Hemingwaya sem vzela, k njega sem brala, mislim, da v srednji, no pa mi ni bil všeč, ampak moram zdaj valjda še enkrat prebrati, pa mogoč mi pa bo všeč, tako da ja, kobi čakam. Kavico delam, ker jo res rabim, še ta drugo. Grozo zgledam. Pač ja, da se imam masne, tle se mi dela prhlaj, tako da sem zdaj kupila nek šampon. Po priporočilu iz DM-a. O, moj bog, sem čist zašvicala. Skuhala sem juhico. Ujaj, ful je velik. Sem redila malo večjo porcijo. No, vglavnem in matka je še prinesla pico domov, tako da zdaj v bistvu jem margarito. Imam še tle par kosov, tako da bom za jutri imela tole juhico, kar je tudi ful cool, cool. Odločila sem se, da bom že zdaj začela pakirati za dopust, ker imam tle nered v omari in bi rada to malo zložila. Pa se vedno pretiravam, ampak briga me. Pač ja, nora sem in bom začela zdaj pakirati. Kaj dejansko že par dni o tem razmišljam, tako da nosečem že pred šentejano melna. Tako da ja, let's do this. Najprej moram posesati, ker je ful umazan. Se klimo je sklopila. Leži oče. Jaj. Tako oček je od mojega pokojnega tasta. Tako. Je to v bistvu največji kufr do zdaj. Ful. Pa začni. Dobar jutrček. Nisem se še počesala. Včeraj sem si naravno posušila lase. Tako da so malo, kako so skraženi. Skratka, zdaj le pijem jutranjo kavico, berem tola Outsider revijo, ful mi je cool. Vreme je tako fajn, tok se je ohladil, da bi kar uno. Cel dan sem spala, kako je fajn. Zdaj, koliko stopinje, ne vem, ampak ful fajn.
Sicer ne vem, napovedan je še zmer, oziroma nisem zdaj pogledala novejšo, tole napoved. Tako da bomo videli. Perem stroj, že da drug stroj se pere, pol popoldne pa delam. Evo, spet delam one ameriške palačinke. Koliko je to dober. Res, če kaj narediš, kar jaz pripravljam, naredi te ameriške palačinke. Spet je vroče. Pač, brez veze, lej. Znači, se grem zdaj do konca zrihtati in pečim v službo. Dobro jutro. Danes je praznik, 15. avgust. Ovo, tako je moram biti, ja. Glavnom. Dragi je šel na fitness s kolegom, tako da zdaj ste na kaj in se dobimo. Prosede biti prej. In upam, da imaš lep dela prost dan. Je tako? Zgledam grozno. Pač ja, na celih ne dogaja, ker sva doma, res počivava. Jaz zdaj krompir lupam. In sem se sedla, ker tok je vroče, klimo mava. Dragi, jaz sem skočil po kruh. Ja, zdaj bova jedla tuno, pa krompir, korenje. Pa še kakšno makco je na to. Krompir pa korenje v pokrč. Moram še pečito vržgati. Malo olčka, tega iz opatije imamo še zmer. Zdaj ga res dolgo nisem uporabljala. Ok. V pečico, pa imam pa jaz tam, ko imam nakit, bom en predal. Bom prestavila, da imela v enem predalčku sam uhančke, pa prstane v drugem, zato ker imam zdaj več uhanov kot prstanov. Takole zgleda krompir. Losa so zdaj pečeno. To je pa juhca od zanč in jo bo v bistvu uporabila kot omakca, tako da zakon. Evo večerica. Tuna, krompir, korenje in pa ta omakca. Dobro jutro. Zdaj se bom naredila bananin smuti. Za zajtrk. No, nekaj malo peciva sem pojedla, tako čist malo. Ful je fajn v zuni, ker še ni toliko vroče. Koliko se v napitek bom dodala. Zdaj so novi teli pokrovčki, mene to pač ni kul. Evo, že polivam. Oni okrogli so bi boljši, jaz ne vem, zakaj so morali to menjati. Potem sem zmedena spet glede dnevov, ne, sem itak v ponedeljku. Zaradi praznika. Cimet. Še malo cimeta. Sledila ne bom dala, ker je že banana sladka sama po sebi, tako da ne bo potrebno. Ok. To je to. Zdravje. Tako zelo osvežilno, zanimiv, res. Vam je to. Kofe sem že spila, seveda. Beram revijo. Pa bom še kaj pojedla. In potem mu treba iti v službico, kaj delam popoldne. Moram malo zdaj še plan narediti za dopust. Kam bova kaj šla, kaj si bova kaj pogledala. Kot je kakšni par muzejev, no, to obvezno. Ko mi čakam? Res, ko mi čakam. In ja, seveda bom vse vlogala. Dopusta, mislim, plan je. Sada na telefon, kaj sračko, eto. Plan pa drugače je. Dobro jutro, spet si delam te kruhove šnite. Sem jih delala že včer, sem pač, sem pozabila snemati, seveda.
E danes sem se zbudila ob, koliko je bila ura, 5:30 zjutraj. Sam nisem ostala, sem na vrt sem šla, pa sem šla spat. Ampak, ej, kjera tišina, ko ni bilo še, ni bilo temno, ni bilo svetlo, a ne? Tako dost hladnovno, prav prijetno, da se človek ohladi. Mislim, če ne bila toliko zalimana, bi tako ostala, sem znam, da je zalimana. Tako da sem šla sama zdaj spat. Tako res ful bolj lepo, no. Mula preden je tako res dan, ki je vroče, ful bolj fajn. Jutri se bo veže ohladil, ko mi čakam, danes pa delam popoldne, kar v bistvu mi prav paše. Da še kaj naredim, še kakšen video posnamem. O, ko me bolijo ramena, oh my god. Pripravljam se za službo. Nekaj sploh nisem omenila, včeraj popoldne je šel dragi v Bosno s svojim bratom. Jutri se vračata, tako da sem home alone. Kaj dve noči? Ja. Veš, da to je ful dober, jaz pravim za zvezo, je tudi razdalja zelo koristna, seveda mogoče ne taka, ki traja dolg, ampak ta kratka je pa sploh fajn. Jaz da niti opaza ne bom, da je on šel tako, pač metaforično, a ne seveda. O, koliko je vroče, sem se zaprla okna. Nač, gremo v službo. Oh, lep pozdravček v nedeljo. A niso rekel, da bo dolž? Jaz moram klimo klopati, ker se kuham. Sicer je začel grmet, tako da upam na dež, sicer ponavad, ko se ulije, nama tle dež ne pomaga, zato ker so v mansardi in če zapreva okna, je še slabš, tako da bo videl. Odlala zdaj gledam malo YouTube, malo vloge, bom še kakšno serijo gledala, Frence, no, to zdaj gledam za nazaj. Kako so pa masni lasi od te vročine, me ne moš prijeti. Tako da jaz jutri sem mi tako spila kofe, malo sem brala, revijo, pa knjigo. Slišiš? Drugače je napolna sončno. Upam, da se ga ulije. Takole, kako je sončno, ne vem, kako se kje, vidite, da se vidi. Meni sosed. Gospodno perilo je starejši gospod. Oh my god. Malo awkward. V glavnem ja. Upam, da se bo lije, da se bo shladil. Jutro bo baje, da kar cel dan dež. Yes. Ker rabimo, da se ima zemlja na moč pa tako naprej. Druga sem pa že kar produktivna. Posesala sem. En stroj sem oprala. E, meni je to najboljši fini. Ko obešaš čiste cote, da se sušijo, meni je to nekaj najboljšega. Pa me sicer to pospraviti malo del, ampak ok. Ne vem, no, kaj bom še kaj počela. Dragi je štartu iz Bosne. Sicer rabta, no, počne. 3,5-4 ure. Oh my god, je to. Tako da ja, no. Dokaj zaprem okna. Bo videli, kaj bomo še kaj, kaj se bo še kaj dogajalo danes, no. Predvidevam, da nič posebnega. Tale ego, to je v bistvu, kako je mazno, še tle vidim. Začiščenje obraza. Kupila sem ga, ma po moje, že vsaj 4 leta nazaj, uporabila sem ga lih 10-krat. No, se vidim z razlogom, ker imam pač eno drugo stvar za osranjevanje make-upa, tako da bom zdaj tole probala uporabiti, pa dežja še kar od nekjer, še kar sonce. V bistvu zdaj vem, zakaj ga ne maram uporabljati, ker se trese. Shit. A, las vam nek. Ker se trese in je ful neprijeten občutek. Vsaj meni je pač to tako neprijetno. O moj bog, bi ušesi mi vibrirata, grozno je. To delam zdaj zato, ker se ga imite kopat. Kroz. Laski so oprani, ful se boš počutam. Moram sklopati klimo. Gledam YouTube. Skratka, lenaram, ničesar ne počnem. Še kuhat se mi ne da. Evo, oblačan je ratal in bo dežval. Se že vidim. Kako je pa tam
da, da. Ni fajn. Kaj pa je svetlovo? Ful piha, tako da jaz se ga bo ulil. Le, koliko je temno noter rad. Moram še luč prežgat. Mislim, ne moreš varet od... sorry, ti špegli. Od ful sončnega dneva, soparanga, do tole zdaj. Držak je začel. Pona se ga je ulil, tako ne moreš varet v roku 5 do 10 minut. Noro, noro. Glavno, zdaj sem se odločil, če sem bliska se. Pona se sliš tole. Sem se odločil, da si bom naredila pico, ker sem lačna in bi nekaj jedla. Nimam pa ideje, kaj bi jedla. Naredila bom sicer pesto, kar ni z kvasa. Tudi sem na hitrco zvala, da mezgo pa sir, pa je to to. Jaz sem dane margarito, oziroma pa tudi kakšna bolognese, pice zna biti tudi dobra, če znajo dobro narediti, no to. Malo preveč je tekoč, mene pa zmanjkal, fakt, zmanjkal mi je moke. Je nič, bom pa prvo zapekla malo testo, pa še lepo dala mezgo pa sir. Veš kaj, zdaj, kaj bom pa pečice prežgala, bo pa spet vločer rata tle. Ko bo vločer, zdaj sem dala na 250 stopin. Malo zmanjšala. Ko grmi. Zdaj malo manj dežuje. Zdaj sem dala tole noter. Ne vem, kaj bo nastali iz tega testa. Mislim se, se skoraj ležim. Mi je vsen, sam da se zapeče. Oca malo predebelo namazala. Mene drugač ful strah strelpa tega grmenja. Ok, ko sem noter, se počutam varno, ampak če sem v zuni, jaz res, in takrat sem samo uno, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, dežnika, ne, sam hitim, pičim, pač kamorko že moram iti. Preveč se gledala teh dokumentarcev, ko sem bila mlajša, ko so pač strele zadeli ljudi, mislim, se to je še zmer realnost, ne, to se lahko zgodi in me pač fu tega straha, ne. Jih pa tako rada z varne razdalje pozujem, to pa definitivno. Oh my god, to se drž sliš. Oh crap. Če to velike okusa, bo dober. Takole zgleda, to dejansko dober skleda, tako da dejmo še testirati. Update o vremenu, nehala dežvat. Aga, da smo res rata k angleži, pa sorry, tak je, jaz bom pač govorila o vremenu, ker tole dejansko dobro zgleda. Jo, sicer je še ful vroče. Super, za uspelje. Moram se malo ohladiti. Evo še malo update-a za vreme, pač dežuje, pa neha, dežuje, pa neha. Tako je vzorec. Skratka, dragi, bo prišlo hmal, tako da bom zdaj skuhala krompir, korenje, pa tuno, tako ga sem v bistvu zančno. Dragi je pršil. Zlija, kaj da njega snimam, ne? Ja, preblekla sem se, ker je toliko spet vroče, pač peče mi normalno, ne. Pijeva kavo z dragim. V bistvu, tle bom kar zaključila. Kuka zmer, jaz se bom vsak vlog zahvaljevala. Hvala, da si tle, hvala za svojo podporo. Rada te imam
In sej da gledamo spet jutri, predvidevam, na kakšnem tem degustacijskem videu. Čau!